Še posebej velja to za kvalitne dele, ki so podobne velikosti, ki so podobne. Prav pred sebe. Dobro. Se pa pati prav skoro prave, pa bi tudi vstav za prvsta, da bi No, tako se pravi še. Pri takih letalih je bistvenega pomena, da je motor nastavljen res, da res, kar se da v punčko, punčko, ali pa bi bil zelo, zelo